Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, pozdravljeni. Moj današnji gost je profesor dr. Janez Bogataj. Dobar dan. Vsi, ki... Zajma, dobar den. Bog dan. Vsi, ki kolikor toliko spremljajo ta ljudske običaje in te stvari, vejo za vas, ker ste na tem področju močna autoriteta. Pa teh 50 let, kar se s tem ukvarjate, nek rezultat pa mora dati, ne? Ja, čas bi bil. Ja, rezultat, ja. Ki ga vi zapuščate, je pa 70 knjig, ja, uradno. Ja, še malo več jih je. Še kakav več. Ampak to ni pomembno. Ja. Jaz sem rekel takole, ja. Od rojstva do danes, vsako leto ena. Ja, ja. Glede na to, da ste letos junija praznovali okroglo obletnico. Ja. Potem sem malo gledal vašo biografijo. Zelo hitro ste dobili službo. Takrat je še Bog po zemlji hodil, ne? Ja, to so bili odlični časi, ne? Še celo izbiral sem lahko. In takrat je veljalo pravilo, da je zelo dobro, če greš najprej nekam v službo na teren, ne? So rekli, potem te bojo pa že nazaj poklicali, ampak jaz sem vedel, da temu ne bo tako, a ne? In da se lahko kaj drugega zgodi. Ampak, ker ni bilo ustreznega mesta, še v mojem rojstnem kraju v Ljubljani, sem se potem dve leti vozil z avtobusom vsako jutro, to je bil avtobus podjetja Niš Express, iz Ljubljane v Novo mesto in potem popoldne nazaj, moram reči, to so bile izjemne dogodivščine, ne? Zlasti opazovati dva šoferja, ki sta vse mogoče vragolije počela. Druga stvar, ki pa je bolj poskalja pa pajo. Ja, tako rekimo dobrega. Druga bolj, bi rekel, koristna izkušnja je bila pa ta, da sem se naučil pisati med vožnjo. In sicer tako, da se lepo prebere. Ne? In to mi je enkrat en potnik povedal in rekel, vi napačno pišete, vi si podložite papir na to poličko na sedežu, pravi, morate ves čas držati v roki in če se trese, vi normalno pišete lahko in skratka, to je bila ena zelo koristna izkušnja. Ne? Da, in prve članke in tekste sem začel pisati v avtobusu. Potem so vam pa vzeli avtobus, zdaj pa kar tak delate. Ja, potem se je pa mesto spraznilo v Ljubljani in oziroma odprlo. Na inštitutu? Ja, najprej sem bil eno leto še na inštitutu. Potem so me vtaknili še v vojaško suknjo, no in ko sem se pa vrnil, sem šel pa na fakulteto, ker to mi je bil pa en tak cilj, ker sem se že v študentskih letih okužil, bi rekel, s tem. Ne? Hodil sem na ene seminarje za mlade etnologe na Slovaško. To je bil evropski seminar z najboljšimi profesori, vodilnimi osebnostmi takratne etnologije in vam povem, da sem res tam se veliko naučil. S tem, da sem imel tudi zelo dobro šolo tukaj, v Ljubljani. In glede na to, da sem tukaj v Murski Soboti, moram povedati, da je bil to vaš rojak, profesor dr. Vilko Novak, ne, ki nas je kar dobro izšolal. In so vedno na teh seminarjih potem rekli, poglejte, to je pa Novakov študent, ne? Poglejte, koliko jih je naučil in tako naprej. Skratka, res profesor Novak je bil strog profesor, ampak vsak študent potem šele po preteku enega obdobja z ene časovne distance ponavadi spozna, kateri profesor je bil dober, kateri pa manj. In profesor Novak se res ogromno, ogromno naučil, ogromno nekega sedanji, znanja. Sedanji etnologi, delujoči, aktivni, mlajši, so pa verjetno zelo podobno govorijo o vas. To ne vem. In vaših kolegih. Ja, to te govorice še niso prišle do mojih ušes, no. Da, ampak verjetno... Pa se temu lahko reče lažna skromnost. Dobro, to ste pa mi povedal. Profesor Bogataj, ja. Ne, nekaj drugega bi vam odpovedal. Poznam veliko vaših diplomantov. In kar je za večino njih, ne bom rekel, da za vse, ker nikoli nismo vsi za vse, značilno je, da so prav zaljubljeni v ta posel. Ja, se to je ta posel, se pravi ta stroka. Karkoli že delajo potem. Ta stroka, če imaš resne namene, te res zasvoji. In
tudi moj zasebni čas, ne, čas, ki ga preživim z člani moje ožje družine, je pogost. Ja, vedno spremljam tudi saj z enim očesom in enim ušesom z mojo stroko. Ne. Jaz, če grem tudi na družinski izlet nekam ali pa na obisk k sorodnikom, vedno opazujem ali pa sprašujem določene stvari, ki jih potem uporabim za strokovno delo. Niste včasih potem tečni s tem, da noč to nekaj sprašujete? Ja, jaz ne vem, ali sem jaz tečen za druge, ali jim daj presedam tudi, to bi težko rekel. Radi vam pa pripovedujejo te stvari, radi ne? Radi mi pa pripovedujejo, ne? In eni še celo preveč mi čakuje, rečejo, kdaj bomo pa v knjigi, ne? Pravim, čak te malo, stvari morajo dozoreti, ne? Tako da, to se zlasti pri fotografiranju se to vidi, ne? Zdaj pa, ko pa gre šla ogledat, s čim vse ste se ukvarjali? Pa se malo zmedeš, ne? Ker ja. Včasih smo rekli, sploh v tem času sodobne specializacije, vi se z ljudsko arhitekturo bavite, ja. Z kulinariko, ja. Z običaji, ja, seveda. Z modernimi običaji. Ja. Zdaj ne vem, če sem še kaj izpustil. Na kulinariko ste že omenil, sem že povedal, ja. Tudi s poslovnimi darili sem se včas ukvarjal, ja, pa to. S protokolarnimi, recimo. Ne? Moram reči, že sva imela odlično sodelovanje, ki je bil predsednik Republike Slovenije, gospod Milan Kučan, ne? Takrat smo kar par zanimivih daril sem predlagal, ki jih je on potem podaril državnikom in tako naprej. Začniva, torej, da bova začela ja. v nečem. Začniva torej z darili. Ja. Včasih je pomembnejši dogodek tistemu, ki ja. Daje kot onemu, ki ga dobi darilo. Ja, na vsak način, ampak kljub vsemu je to vzajemni odnos. Ne? Vedno, predvsem ne da neka firma ali pa neka država, drugi državi darilo, ampak konkretna oseba, konkretni osebi. Ne? In darilo je, kot jaz pravim, samo opredmetena komunikacija med dvema. Ne? In zdaj, če je to darilo primerno izbrano, ne? Je lahko nosilec številnih sporočil, ne? O kulturi, o življenju, o okolju in tako naprej, tiste osebe, ki to darilo daje neki drugi osebi. To pomeni, da lahko tega, ki je obdarjeni, na ta način obogatimo. Ne? To se pravi, ni važno, koliko je darilo v finančnem smislu vredno. Zelo važno je, kakšna je njegova duhovna vrednost. Ne? V enem intervjuju ste ošvrknili direktorje, ki imajo v omari spakirane vrečke z botelkami. To poznate. Ja, seveda, sicer moram reči, zdaj zakonodaja Evropske unije in tudi Slovenije s tem malo reda na tem področju naredila in se več toliko ne pretirava s temi stvarmi. So pa bila tista zlata leta tam, malo pred osamosvojitvijo, pa nekaj let še po osamosvojitvi, ko je pa to področje poslovnega obdarovanja dosegalo čezmerne razsežnosti. Mi smo imeli predsednika vlade, ki je dobil dve kameli. Ja, točno. In seveda v tem obdobju lahko rečem, da je Slovenija zelo trdno zgradila eno piramido daril, ne? In da smo bili svetovni prvaki na področju dragih daril. Zelo šibki smo bili in smo še danes na področju enostavnih daril, ki imajo pa zelo veliko sporočilo. Ampak zdaj prideva do onega običajnega ljudskega obdarovanja. Da, to je pa drugo, ja. Tudi tu se točno to dogaja. Točno to. Ljudje z denarjem v bistvu izražajo pozornost. Seveda, ne z domišljijo, ja, s pozornostjo do... Poglejte obdarovanje, recimo, če pogledamo kakšne verske praznike, ne, ali pa praznična dejanja, kot je recimo... Mikloš. Ali pa recimo Birma, ne, ob Birmi. Ne. Danes, kaj darilo na Birmi? Moped je premalo. Ja, ključ je od avta, ja. Napuh. Tako da, v bistvu, tukaj vidimo, ne, da nas je samo prazno besedičenje,
kako smo povezani z naravo, kako imamo zeleno deželo in tako naprej. Kajti, bolj ko gremo nazaj v zgodovino gledati, bolj vidimo, kako so se ljudje obdarovali s tistim, kar jim je narava dala. Pred Miklavža sem zato rekel. To je bil dar, dar je bil to. Ker nekoč so dajali šklojce. Tako, ja. Kako se temu pravi? Krhli. Krhli, ja. Bravo. Ja, ja. Suho sadje ali krhli. Ja, ne, ampak to je bilo darilo. Ja, ja. Se je tudi klojcev kruh potem, ne, iz tega. Ja, ja, ja. No, to zdaj končajva, to zgodbo. Ja. Podobno je ob 1. novembru, kaj delajo ljudje na pokopališču. Ja, svetovni prvaki v prižganih svečah. Ja, ja. Pa rožah. Pa rožah, seveda. Ne, to je prava cvetličarna, da ne govorimo o oblačilnem videzu. Ne. Zlasti dame takrat pokažejo vse možne garderobe. Letos je bilo lepo vreme, saj v Ljubljani za vse svete. Ali, se nisi mogel tako pokazati. Ja. Kljub temu je bilo prav zanimivo opazovati nektere dame, ki so prišle v pelc mantlih, ne, in si videl, kako se potijo od spode, ne, ampak treba je bilo to pokazati. Ne. Tako da ta praznik je postal praznik živih. Ne. Se hvala Bogu zdaj imenuje ne več dan mrtvih, ne? To je bilo tako malo nelogično, ne? Zdaj saj dan spomina na mrtve, ne? Se pravi, ta terminološka sprememba je dobrodošla bila, ne? Prej pa dan mrtvih, ne? To je malo tako hecno. Pred leti je Sašo Hribar za praznike, ja, sploh rekel, da je pravzaprav narobe izraz, ker govori o nečem praznem. Ja, ja. Prazniki so ja ne, polni. Polni. Ne? Ja, vi imate eno drugo razlago. Ja, tega, to je uradna razlaga. Ne? Etimološko beseda praznik pride iz pojma prazen biti. A ne? Ampak prazen česa dela. To pomeni ne delati. A ne? In tukaj spet vidimo, da je prišlo v sodobni Sloveniji in verjetno tudi v svetu, a ne? Do ene kontradikcije. Ne? Se pravi, beseda praznik več ne pokriva resnične vsebine tega dneva ali pa teh dni. Kajti danes, pogledajte, zdaj le pred novim letom bodo ljudje kupovali ali pa dobili za darilo rokovnike, planerje. Zdaj je to sicer tudi že v teh digitalni obliki, ampak dobro, karkoli že vzamemo v roke. Vsak, ki to dobi, najprej reče, zdaj moram pogledati, kako pade pa ta praznik. Ne? Ampak ne zato, da bi rekel, takrat se bomo pa malo dol usedli, pa bodo prišli sorodniki, pa se bomo malo pogovorili. Ne, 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 moramo na vikendu ograjo porezati, moramo, ne vem kaj, fasado prebarvati in tako naprej. Skratka, prazniki so postali sredstvo za opravljanje nekega dela, ki nam ga ob siceršnjem ritmu pogostokrat ne uspe opraviti. Res pa je, ne, kar je pa pozitivna plat, te sicer negativne podobe, da tudi če za praznike opravljamo neko delo, ga ljudje ponavadi povežejo tudi z družabnostjo. Povabijo še prijatelje, mi boste pomagali, bomo drevesa razžagali in tako naprej. In se to potem nadaljuje v neko siceršnje veseljačenje, družabnost in tako naprej. To se mi zdi pa zelo dobro, kajti v sodobnem svetu je zdaj komunikacija vedno bolj intenzivna preko medmrežja, ne, z vsemi temi ostalimi napravami in sistemi. Pridejo štirje v gostilno, pa vsak na svojem telefonu, ja, tako da vmes tako, že med sabo dva komunicirate. Tako, tako, ja, ne, tako da, ali pa recimo na večerjah, to večkrat opazujem, ne, ljudje telefonirajo, ne, se pravi, pritiskajo tiste tipke. Gre za elementarno kulturo, pravzaprav. Ja, tako, tako. Ne, in doktor potem, Bogataj, ja, kot avtoriteto vas vprašam, ja, katere praznike vi štejete kot prave, stare, slovenske praznike? Ja, če greva zdaj kar čez koledara, ne? Recimo v mesecu januarju prav gotovo so trije kralji najprej. Ne? Takrat je konec praznovanja novega leta. Tako, tako. Ne pa še božičnega časa, ne, ki pa traja do svečnice. Ja. Ampak trije kralji so mogoče zanimivi za sodoben čas, zaradi tega, ker
na javni ravni se po drugi svetovni vojni niso smeli več odvijati. Zdaj, po osamosvojitvi, so se pa te stvari spet oživele, čeprav z nekim impulzom, ne? Vedno je nek izumitelj tradicije. Ampak da so to res poslovenjeni običaj, povejo že njihova poslovenjena imena. Ja, Gašper Miha Boltežar. Ja. Originalu Kaspar Melchior Baltazar. Ja, ja. In pa druga stvar, ne, tri kraljevske kolednice, koledniške pesmi, so med najstarejšimi pričevanji naše jezikovne in sicer literarne kulture. Ne? To so najstarejše koledniške pesmi. So prav Trije kralji, potem smo v februarju. Moram najprej omeniti, da smo verjetno edina ena redkih držav na svetu, ki imamo državni praznik kulture. Jaz namreč... Ampak na obletnico smrti. Dobro, ampak kljub vsemu. Dobro. Res pa je, ne, da smo kritični od tega, da je obletnica smrti, ampak če pa pogledamo v zgodovino tega praznika, je pa pokojni Josip Vidmar po drugi svetovni vojni v neki brošuri z naslovom Kako praznovati 8. februar v uvodu napisal, da je treba 8. februar razumeti samo kot zaključek praznovanja kulture, ki se začne 3. decembra na rojstni dan Franceta Prešerna in traja čez cel januar in se zaključi. In te lekcije niso vzeli. Ampak seveda, ker smo mi šlampasta družba, ne, ali površna, lepo slovensko rečeno, tega vodila nismo razvijali. Če bi ga razvijali, bi seveda tudi ta praznik kulture dobil popolnoma drugačne oblike lahko, ne? Ker ta praznik mi še vedno preveč osko razumemo, samo v smislu neke elitistične kulture, nekih vrhunskih nagrad pa prepiral okrog tega. In naj povem, da mi je znan en primer, ena družba stanovalcev in ga naselja na obrobju Ljubljane, se pravi popolnoma urbana družba, vsako leto, zdaj že 15-tič, 16-tič zapored, pripravi tradicionalni prašičkov festival na dan kulture. Ker so koline in izdelki iz kolin, to je znanje, a ne? In to je del kulture. A ne? In s tem, mislim, to mi je ena zelo pozitivna zadeva, ker pokažemo, da v nekaterih okoljih pa le to kulturo malo še razumemo. Ne? Kot celotno človekovo recitiranje izadevje. Poezija je meni tudi všeč kot tako, ena izmed manifestacij. No, in ne povem, ne, da na tem festivalu oni poezijo recitirajo, medtem ko klobase delajo. Ne? To je perfektno. Dobro, greva naprej. Ja. Zdaj smo februarom delali. Ja, februar, no, v februarju moramo še en praznik omeniti in Valentinovo. Ne? Kjer je pa en klasičen primer slovenskega sodobnega papagajstva in prevzemanja iz angloameriškega sveta, globalni praznik, s tem, ne, da smo mi poznali številne oblike za Gregorjevo, tako kot Gregorjevo, ne, te ptički iz testa in podobne zadeve. Poglejte, kako bi bili mi lahko zanimivi, ker smo verjetno eni redkih, ki poznamo to obliko obdarovanja, če bi recimo v nakupovalnih središčih tisti dan namesto kruha ptičke prodajali, recimo, ne? Če bi otroci že v šoli dobili prešolski malici namesto žemlje, ptička in tako naprej. Ne? Skratka, gre v bistvu za zelo enostavne stvari. Ne? Treba samo malo glave skup stakniti, kako je treba neko stvar organizirati in življenje pred postane malo bolj pestro, drugačno. Ne? Zdaj prideva do pusta in jaz bi vas prešel za Borovo gostivanje. Ja. Ja, zdaj, ljudje ga pravzaprav še zmeraj prav ne razumejo. Ja. Delajo ga. Ja, Borovo, ste ga vi spoznali? Borovo gostivanje je seveda ena šega, ki je prišla v Prekmurje iz Avstrije, iz Gradiščanske. Tako, to se pravi, to je en starejši primer globalizma, bi rekla. Ne? Čeprav ne gre za globalno šego. Ne? So pa to Borovo gostivanje potem ustrezno, bi rekel, modificirali, spremenili in ji dali določene, bi rekel, prekmurske značilnosti. Je pa to ostanek, bi rekel, enega obredja, ki je bilo znano po celotnem slovenskem kulturnem prostoru in sicer, ki je pospeševalo
poročanje. Ne? To pomeni tisto, kar poznamo v drugih predeljih Slovenije kot vlečenje ploha ali drevesa, ne? Je tukaj dobilo veliko, tudi ploh. Tudi ploh, ampak je pač neka bolj dramatska, bi rekel, zasedba. Ne? Tako da je to je funkcija, bi rekel, tega. Ja, pa vrčevanje iz fantov, ki se niso poročili. Ki se niso uspeli najti partnerica. Ne? Dobro, treba naprej. In mislim, da glede na število prebivalcev v Sloveniji, je to zelo pozitivna zadeva. Ne? Da se nagovarja na seks pa erotiko, ja. In mene zelo veseli, da to ni zaigrano, ne? Ampak da dejansko lokalne razmere privedejo do organizacije borovega gostivanja. Najslabše je, to pa velja za vsa področja, če mi kulturno dediščino, katerokoli, igramo na nek muzeološki način. Ne? To je najslabša zadeva. Mi moramo vsak element dediščine, tudi pri šejah in navadah, najprej spoznati, potem pa vprašati, kaj pa mi z tega lahko zdaj naprej naredimo, ker vedno se je v življenjih vse spreminjalo. Ne? Samo intenziteta sprememb je bila veliko počasnejša kot ampak danes. Ampak ni narobe, profesor, da pridejo k vam pa vprašajo, takrat, ko hočejo neko šego obuditi, da vprašajo, kako prihajajo, je pravzaprav prav. Ja, seveda. Jaz vedno ljudem puščam njihovo ustvarjalnost, ampak jih skušam lepo usmerjati tudi, ne? In da jim povem, zakaj neka stvar ni v redu. In zelo zanimivo, tisti, ki želijo to tak na svet, potem zelo dobro tudi stvari spadajo ponavadi. Ja. Ker mislim, da to velja za vsa področja, ne, našega prizadevanja od gospodarstva, politike do ne vem česa, do kulture. Stroke so tiste, ki morajo povedati. Ne. Dajmo se podučiti. Dajmo se podučiti, to je problem. Dobro, profesor, greva hitro po meseci. Danes nam od zmanjka časa. Zdaj, v marcu imamo pač en ostank prejšnjega družbenega sistema, to je ta 8. marec, ne. Potem po osamosvojitvi se je materinski dan močneje začel uveljavljati, tudi dan očetov, ne. 8. marec je zgubil nekoliko na svojem pomenu, ker je bil zelo, bi rekel, to je spet inovirana tradicija, kot v stroki rečemo, temu pojavu. S tem, da v primeru 8. marca točno vemo, kdo so bili inovatori. Ne? To se pravi, ne samo konkretne osebe, ampak inštitucije. Ljudje so vendarle boljši od ideologij. Sigurno, in so iz tega potegnili ven tisto lepo. Tako, torej, mož, čeprav, ženi, ja, otrok, tako, mami. Čeprav v enem obdobju, v zadnjem obdobju prejšnje družbene roditve, je ta praznik se zelo izrodil v neko pijančevanje in podobne. Predvsem, jaz sem vedno rekel, pa je bilo čas kar hodo, komu to slišati, da praznovanje 8. marca je samo dokaz, da ženske še niso enakopravne. Ker moški lahko praznujemo pa celo leto, ne? One pa samo 8. marca. Tako mi dva zdaj prekinjava za nekaj trenutkov, potem nadaljuje v ta pogovor. Velja. Nekoč je živel nenavaden fant, ki je oboževal število 3. Ni bil popoln, a imel je veliko srce. Pustolovščine so ga spremljale in prijatelji tudi. Sam si je krojil svojo srečo. A najsrečnejši je bil, ko so 3 nova srca zavedno vstopila v njegovo življenje. Radenska. 3 srca. Gormani že poznate številne dobrote iz Perutnine Ptuj. Zdaj je čas, da spoznate še kakšno novo. Recimo, lepo začinjen, ravno prav eksotičen piščančji kari. Nagrajen tudi zlato medaljo na sejmu Agra. Dobar tek!
Lovenjak v dvorbo Polani pri Murski Soboti nadaljuje tradicijo nekdanje gostilne Lovenjak. Okolica je prava zelena oaza, ki gostom ponuja mir, počitek, spustitev, pa tudi rekreacijo. Urejeno imajo ovoro z živalmi, ki so za goste prava popestritev in veselje za najmlajše. Sredi te oaze stoji domačija v starem prekmurskem stilu urejena apartma, poleg pa je hiška z džakuzijem in savno. Tu je še prostor za kampiranje. V tem kompleksu stoji tudi hotel Štrk s 24 sodobno opremljenimi sobami. Goste hotela lahko koristijo bazen in savne, gostilna pa goste razvaja z vrhunskimi jedmi, od ribjih jedi do prekmurskih specialitet, pripravijo ajdovo zlevanko, juhe, dedove zrezki, ajdovo kašo z jurčki pa še mnogo drugega. Vabijo vas na obisk in topli sprejem. Tako, še malo bova praznovala, potem bova pa šla brbončice nekoliko razvajati. Ja, ostala sva pri marcu. A ne? Ja. Zdaj bomo malo preskočili zadeve. A ne? Lahko bi govorili še o 1. aprilu, o teh potegavšnjah, ki so popolnoma zgubile na pomenu. A ne? Popolnoma mediji zdaj to nekako skušajo kakšno lažno novico lansirati. Ampak ni več tiste draži, ki je nekoč bila, recimo, se spominjam, kot šolski otrok, ne, ko smo šli iz šole ali v šolo, pa smo na cestah popolnoma neznanim ljudem rekli, gospod, oziroma tako smo rekli, tovariš, plašč imate strgan, ne, in potem se začel gledati, pa smo rekli, 1. april, ne. Zdaj, kaj smo mi naredili na radiju, samo eno zgodbo povem za hec. Gostilna Lovenjak je dva tedna, preden so odprli novi lastniki, polinjeki, smo imeli na 1. april otvoritev. Z vsem, z reklamami, z vsem. In ljudi napeljali tja. Tja je prišlo nekaj 100 ljudi. Odlično. No, potem smo laufali stran. Ja, verjamem. Ker je bila. Čeprav so dali jim bograč, pa tako ne. Dva tedna prej smo imeli otvoriti kot je. Dobro. No, in seveda tudi 1. maj, ki je še vedno zelo aktualen praznik delavcev. Delavskih pravic. Bi to moral biti. Treba je povedati, da ko je bil 1. maj uzakonjen na mednarodni ravni kot delavski praznik sprejet v koledar, je naslednje leto se že praznoval v Sloveniji. Ne? To se pravi, naši delavci so bili že takrat zelo, bi rekel, ozaveščeni, a ne? In je zelo nesmiselno poslušati take pavšalne ocene, češ industrializacija v Sloveniji pa bolj pozna, pa nerazvitost, pa tako naprej. Važno je, kako so bili ljudje tukaj gor razviti v računalnikih. Ne? Skratka, ima ta praznik pa nas res zelo dolgo tradicijo. Potem je seveda cela vrsta teh cerkvenih praznikov, en se upada tudi z državnim praznikom, a ne? Se pravi meseca junija. Na Janževo, ne? No in potem je pa seveda cela vrsta čez poletje nekih prazničnih oblik, bi danes rekel, ki so pa dobile neko turistično vsebino. Ja, pa tudi lokalnega značaja so. Pa lokalne. Če je cerkev poimenovana po enem tako, svetliku, tako. Potem... To so potem ta proščenja in te zadeve. Do 15. avgusta, ko tako, je vrhunec. O proščenjih bi lahko posebno oddajo pripravila. Ne? Mm-hmm. To me je svoj čas, imam kar veliko gradiva zbranega, mogoče daj še kaj napišem. No, in potem pa pridemo v jesensko obdobje, ko je seveda v vinorodnih pokrajinah slovenskih so trgatve. Zdaj, enkrat mi je rekel, en moj znanec je rekel, pa kaj ti trgatve vključuješ v te stvari praznične, prav vse ni več ta pravih trgatov. Prav, kaj pa so prave trgatve? Ja, prav, to, da ljudje pojejo med vinskimi goricami in tako naprej, da se zabavajo, se kole, zabavajo se še vedno, trgajo še vedno, pojejo pa malo manj, ampak kdo poje zdaj? Avtomobilska vrata imajo odprta in navijajo eno radijsko postajo Res pa je, da včasih so ljudje prišli jesti najprej,
pa je gospodinja morala čakati še za mudnje. Tako. Zdaj pa plačajo delavce, po delavce pobere. In grejo, ampak glasbena kulisa je še vedno. Prej se oni sami ustvarjali, zdaj pa poslušajo. Ne? Tako da, to je spet en primer, to, ko so v prvem delu govorila, ne? Da se v življenju stvari spreminjajo, ampak še vedno lahko rečemo, da zasledujemo en delovni proces in eno šero. In ko ste rekli, Trgatov je praznik, tako, povabiš prijatelje. Ki traja že 100 let. Ne? Ja. To je to. Potem se pa začne oktobra, imamo zadnjega oktobra ta nesrečno, torej prvič reformacijo, zelo zanimiva stvar. Luther je rekel, Bogu je vseeno, kaj jemo in kako smo oblečeni. Ne? In takrat je tudi katoliška cerkev morala malo spremeniti svoje poglede. Ne? Od takrat naprej se tudi je večja vloga mesa v prehrani. Od takrat naprej se mesne klobase tudi delajo, ne? Večja poraba maščobe svinske se je takrat začela razvijati in tako naprej. Potem je pa ta nesrečna noč čarovnic. Ne? Na Halloween. Ki v bistvu smo ta angloameriški Halloween smo na robe prevedli. Ne? To je v bistvu večer vseh rajnih. Ne? All Hallow Even je to. Od to ta beseda izvira. In se vede rajnih duš, duš rajnih. In zdaj v tej angloameriški družbi so si dušo rajnega predstavljali v podobi čarovnice. A veste, to niso čarovnice, čarovnice v Sloveniji. Ne naše čarovnice srednjega veka. V Sloveniji sta pa dva tipa čarovnice, ne več tipov čarovnice, pa da mi gledalke oprostijo. Ampak dva tipa čarovnic poznamo. Eno so čarovnice kot nevidna mitska bitja. Drugo so pa posameznice iz določenih družbenih obdobij. Ki delajo škodo praviloma, ne? Ki so se prekršile ali pa ki so odstopale od norem določenih družb v zgodovinskem razvoju. Recimo, veliko posameznic so proglasili za čarovnice, ker so imele eno odlično znanje za zdravljenje ljudi, za uporabo zelišč in tako naprej. So rekli, ta je pa čarovnica in so zažgali da gromadi. Zato seveda sem zelo... Če je zanikala, so rekli, da zato zanikala, ja, če pa je priznala, pa itak. Ali pa če je bila zelo lepa, pa en nekoga ni mara, pa je proglasil za čarovnico, se je na ta način maščeval. Grozljivo. Tako da moram reči, da me je ta preditev, ki ne vem, če se še odvija na gradu, na Goričkem... Tisto so ukinili. Hvala Bogu, res. Ampak so jo nadomestili Vrakičan. Ja, ker sem bil izjemno negativno nastrojen do te prireditve, predvsem z enega pedagoškega vidika. Ne. To se pravi, tam prikazovati, kako se čarovnice zažigajo in take stvari, to se mi ni zdelo najbolj primerno, ker to vrstnih vsebin je vedno več tudi je pa prišlo je filmih, na ta grad 30 do 40 tisoč ljudi. Veste, to je pa tako. Dobro ste to povedal. To mi vedno postrežejo s tem argumentom. Ja, vi v stroki lahko že nekaj govorite, ampak to se je ogledalo toliko pa toliko ljudi. Mene ta argument sploh ne prepriča. Ja, ampak ta društva tam vem, so pa celo leto živela na ta račun. Vem, ampak lahko bi živela tudi z drugimi vsebinami, ne? Ker naloga vsakega, naloga vsakega društva je tudi vzgajanje. Ne? To je dejstvo. Jaz ni svoje pedagoške... Pa moram reči, da jaz nisem nikoli opazil nekega hudega, pač en scenokas je bil, ja, jaz sem igrokas. Enkrat bil tam, pa moram reči, da je bilo. Dobro, greva naprej, da nam no, ampak potem, bolj pomembno pa je, da potem pa nastopi eno obdobje, kjer je pa prazničnost močno počrtana. V pomladnem času smo popolno pozabili na vizem, ne, to se pravi na veliko noč, ne, in vse to je eno veliko praznovanje. Od posta do velike noči. Ja, tako, od posta do velike noči. Naj povem še to, da tako velika noč kot Božič sta bila na javni ravni prepovedana, a ne? Po drugi svetovni vojni, v komunizmu. In v bistvu je ta družbena ureditev tema praznikom naredila veliko uslugo. Zakaj? Ker sta se odlično razvijala v intimi družinskih okolij in jih do leta 1991 ni obsedlo masovno potrošništvo.
ta trditev je sicer kruta. Avgusta pridejo ja. Dekoracije. Jaz sem bil prejšnji mesec v Frankfurtu na knjižnem sejmu, je bilo že vse zdekorirano za Božič. Hvala lepa. A ne? Tukaj se nismo nič naučili iz zgodovine tudi. Ne? Da tudi vsak praznik je bil smiseln, ali pa praznično obdobje je bilo smiselno postavljeno v letni koledar. Zdaj imamo tri dobre strice. Tri dobre strice. To je spet eno zanimivo vprašanje. Tam okrog osamosvojitve so se pojavljala novinarska vprašanja, a bi katerega ukinali zdaj. Ne? V misli so imeli Dedka Mraza, ki je bil uradno ustoličen leta 1953. Ki je v Rusiji. Ne, v Sloveniji. To je slovenska posebnost. To je slovenska posebnost. Mi smo sicer idejo dobili iz Rusije, od Djeda Moroza, najprej so izbirali drugačna imena za ta lik. Oča Triglav naj bi bil in nekaj podobnega. Imel bi tudi svojo ženo zraven in tako. Potem so pa le zaradi vplivov iz Rusije oziroma Sovjetske zveze prevedli Moroza v Mraza. Ne? Iz angloameriškega sveta so pa to paradno nastopanje uporabili. Ne? In tako so se začeli te veliki, bolj ali manj veliki Dedko Mrazovski sprevodi. Največji je bil vedno v Ljubljani, a ne, pa Maribor, verjetno tudi Soboti ste imeli kaj podobnega. Ne? Ja, tudi sam sem nastopal kot otrok v teh sprevodih. Se pravi, 53. leta sem ravno zdaj zaključil eno študijo o tem, ne, ki bo kmali šla v enem zborniku v naslednjem letu, ker me je ta fenomen zanimal, kako je to prišlo. In to se bere res, a veste, ko prebiraš terminologijo tudi iz tega časa, kako je bilo to sistematično pripravljeno. Zelo dobro, moram reči. No, torej, jaz sem na to vprašanje, ki so ga novinari postavljali, ali bi Dedka Mraza ukinili, sem rekel, a se nismo nič naučili iz zgodovine, ne? Kaj ti? Tisto, kar je prepovedano, je vedno najslajše. A ne? To se pravi, pustimo stvari pri miru. Bodo umrle same. Če hoče. Ali pa se zgodi nekaj drugega, glede na to, kako se obnašamo v Sloveniji, v kam plovemo, a ne, bi rekel, da bomo dobili še četrti lik ali pa peti. A ne. Skratka, stvari treba pustiti. To je med narodom. Eni imajo Božička, angloameriškega Coca-Cola, drugi imajo Jezuščka. To je, bi rekel, značilno slovenska zadeva. Je otrok, ja, ampak nevidna oseba, ja, nevidna, ja. Ki obdaruje na božični večer. In tretji je Dedek Mraz. Ne? In imajo potem še na primorskem Befano pod vplivom iz sosedne Italije prevzeti lik. Ne? Dobro, zdaj pa pojdiva k drugemu zelo pomembnemu področju vašega dela. Kulinarika in gastronomija. Ja. Veva oba, vodnik je napisal na žgancih tropine pa kislega zela, Bob kaša vse mine, ko pridemo dela, pa bodi pogača, klobasa ali sok, ali kar se obrača na ražnji okrog. To je gorenjska hrana verjetno, ne? Ne. Valentin Vodnik je, torej ta pesem izraža poznavanje gorenjskih jedi, ampak Valentin Vodnik je bolj pomemben za nečesa drugega, ne za te pesmi, ampak za prve kuharske knjige, v slovenskem jeziku, kar je pa najbolj pomembno. To ni prva slovenska kuharica, ampak prva kuharska knjiga v slovenskem jeziku. In kaj je s tem pokazal on? On je recepte pobral iz različnih, zlasti nemških, pa delno tudi francoskih virov. Najbolj pomembno pri tem pa je, da je on pokazal takratnim Slovencem in današnjim, da je bil slovenski jezik in s tem tudi naša kulinarična kultura, na enakovredni ravni s takratno francosko, italijansko, angleško, nemško. Ker je skoraj za vse pojme našo ustrezna slovenska imena. In to je največja vrednota te njegove knjige. Druga stvar, ki jo priporočam tudi vašim gledalcem in gledalkam, se je knjiga izšla pred par leti v komentirani izdaji pri Mohorjevi družbi, pa je uvod. Uvod se pa bere tako, kot bi ga danes nutricionist napisal in govori, no, da je zelo nezdravo, če premastno jemo in take zadeve. Skratka, izjemno zanimiv uvod v to knjigo. O nezdravi hrani ste že tudi dosti krat debatirali. Ja, ja. Nezdrava je samo, če je preveč.
Nezdravo, krofi, če je koline. Tako, nezdravo je, če je preveč in nezdravo je, če pravilne stvari niso skupaj. Ne? To se pravi, da mešamo stvari, ki niso po najnovejših odkritjih zdrave primerne. Ko vas vprašam, ja. V katero gostilno restauracijo bi ta trenutek šli, če hočete nekaj velikega proslaviti, pa vam dajo na razpolago, katero koli v Sloveniji si izberete, kam šli. Spet vprašanje, ki ga nočete. Zelo nerad odgovarjam na taka vprašanja, ker se v vsaki gostilni ali restauraciji na svoj način dobro počutam. Glede na to, da jih kar dobro poznam, tudi vem, kaj bom, ki je naročil. Ampak če že gostujem na vaši televiziji in če smo v Prekmurju, bi brez pomislekov, če bi imel na razpolago Prekmurje, izbral Rajhove. Zakaj? Zaradi tega, ker ta hiša in vsi zaposleni pravilno razumejo, kako se bogata tradicija prekmurske kulinarike lahko pripravi tudi za človeški užitek sodobnega časa. Recimo. To se mi zdi je najbolj pomembno pri celi stvari. In to je tudi odgovor na vprašanje, recimo, kako je pa z našo kulinarično dediščino. Zelo zgrešeno bi bilo, če bi mi muzeološko kuhali in jedli. A ne? Nas mora kulinarična dediščina navdihovati pri iskanju inovativnih novih rešitev na področju prehranjevanja. A ne? In tukaj so pa možnosti... Šifer je pil vse manje dobrih gostiln, ja. Ampak mislim, da ga demantirajo. Ja, čisto, vedno več dobrih zadnjih je. Vedno več dobrih je. Zelo dobrih imenitnih. Ja, to je bila... težko bi, da se ne bom komu zamiril, ampak... mislim, da, to tudi, da je tle tudi malo marketinške poteze, za, pevske marketinške poteze. Že v tistem času, ko je ta pesem bila hit, smo imeli celo vrsto dobrih gostil. Se strinjate z mano, da pa so saj ti začetni TV-šovi s kuharskimi tekmovanji ogromno naredili za napredek kulinarike in kuharstva, poklica ja. Kuharja? To popolnoma drži, kuhanje je danes veliko svetovni medijski fenomen, ne? Je, recimo Kitajska ima posebno 24-urno oddajo samo na temo kuhanja. Ne? Poznam še celo vrsto drugih, tudi 24-hour kitchen, ne? Je zelo znan kanal, kjer se kar naprej vrtijo take in drugačne oddaje. Nekaj, kar je tudi zelo pozitivno bilo pri teh oddajah, je to, da so mladi ljudje vzljubili ta poklic. Ne? In se je zdaj močno povečal vpis na gostinske šole, na drugi strani pa vidimo, da je vpis na smer natakarstva še vedno zelo nizek. Ne? Če pa študenti delajo, ne? Ja. To pomeni, ne, da bi morali se na tistih televizijah, kjer razvijajo take oddaje, malo zamisliti in tudi to natakarsko sestavino spet in dati veljavo, ne, ker to ne samo, da so bili to baletniki med mizami, ne, ampak so imeli eno veliko poznavanje, ne, en bonton. In mislim, da tudi z tega zornega kota bi lahko spet govorila o pedagoških sestavinah, ne, ker en natakar, če pravilno postreže, če se zna obnašati, če pravilno odgovarja in tako naprej, vsem tistim, ki sedijo za mizo, tudi daje nek vzorec obnašanja, ki ga oni... Profesor Bogataj, ja. Veste pa tako kot jaz, da se vam zna zgoditi, da pridete v hotel s 5 zvezdicami in plačate za en dan pol penziona toliko, kot je natakarjeva plača. Ja, sigurno. To je pa naslednje. Se zato pa... Ne more biti 5-zvezdični natakar. Ja, gledajte, vi mi itak take fine teme odpirate, se sam bojim, da nam bo časa zmanjkalo. Ampak, če sem rekel, da mora biti, da moramo dati temu poklicu novo veljavo, kaj to pomeni? To pomeni tudi finančno veljavo, ne samo vsebinsko, se pravi z učnim programom, z dobrimi učitelji. Kar je značilno, zdaj, ker sem jaz prej rekel gorenjska kuhinja, ja. Za slovensko kuhinjo je značilno, da je zelo mednarodna, tudi ta tradicionalna. Prekmurci imamo pri mesi madžarske kuhinje,
Hrvaške, ja, ja, Međimurske. Ne, in tak... Ja, seveda, ker smo na takem prepiho. Geografskem prepihu. Ne? Italijani ampak, imajo tam pa što pa. Ampak, paste, je pa tukaj ena pomembna, bi rekel, različica. Namreč, naši ljudje so se že so tudi v preteklih obdobju zgodovinskega razvoja sprejemali vplive iz širšega sveta. Tudi mi smo marsikaj predali sosednjim svetovom, a ne, se poznamo to oboje. Ravno profesor Novak je o tem veliko pisal, kjer so značilne slovenske sestavine v mađarski kulturi in tako naprej. Ampak, če govorimo samo o tem vplivu iz drugega sveta v slovenski svet, nikoli nismo to delali kot papagaji. Danes to delamo. Glejte, burgeri, danes vsaki drugi vas imajo že burger in tako naprej. Ne? V preteklosti je bilo pa tako, da so ljudje nekaj spoznali in so rekli, to je pa zanimivo. Potem so pa sebi pomerili, svojim vsakdanjikom in praznikom. Vi ste dali primer pizza burgerja, ne? Pizza burek. Pizza burek, recimo, je tak primer. In še marskaj drugega, recimo, pustni krofi, ne, so tak primer. Ne? Na Dunaju so delali premjera 5 cm, odsvrti so bili na maslu, na topljenem maslu, nadevani z brusnično marmelado. Pustni krofi na slovenskem so bili 10 cm, odsvrti na svinski masti, še kakšen odsvirk je pas vmes plaval, ne, da so se fino napojili, ker kaj, to je bil zapusta pivnik za alkohol. Ne. In dvakrat si ga ogriznil, si ga dal v žep, si ga lahko če 14 dni naprej jedel, ne, če se malo šaljiva. Ja, tudi gibanca prekmurska je ena taka zgodba. Prekmurska gibanica je iz Međimurja izvira. Ne. In, ampak poglejte, to pa moram povedati, če mi dovolite. Ko prijete vi v Međimurje, recimo Svet Martin na Muri, hotel Golfer, piše Međimurska gibanica zdravo jelo. In potem, zakaj je zdravo? Zato, ker so not jabolka, oni jo razgradijo, a ne? In vse to je zdravo. Ko priješ v Slovenijo, tudi v Prekmurju, lahko dokumentiram, če mi kdo ne verjame, a gibanico boste, ja, sej, to je dobro, ampak veste, to je kalorična bomba. Mi takoj začnemo nekaj negativnega govoriti. To je res, veste? Ampak če to... je tist prava porcija, ja. Je resnično, ne vem, zakaj je bilo tako kosilo, če to poje. To je bila pa napaka, ko so delali zaščito, ne? Ker so jo omejili. Zdaj je pripravljena zaščito za slovensko potico. In o poticah ste tudi pisali knjigo, ja, ne? Ja, seveda, monografijo, ja. In ravno pred 14 dnevi sem dobil pismo iz Bele hiše, ki ga je podpisala gospa Melania Trump in se je zahvalila za poslano knjigo. Je pa pri nas malo profanirana zdaj bila med volitvami. Ja, je, ne, patička. A ja, to o tem. Ne, to pa. Hvala Bogu, ne gledam veliko televizije. Ja. Se čist strinjam z vašo mislijo. Poznam ljudi, ki pravijo, da ni dobrih knjig za prebrati, pa si jo sam napiše. Ja. No, ampak v glavnem, pri potici smo to napako obšli in smo določili, da najmanjša potica ima lahko primer 5 cm, največja pa tam nekje okrog 60-70, zdaj ne vem točno, ampak celoten ta razpon. Ne. In pri gibanici bi morala tudi biti ne samo kvadratna, tudi okrogla, trikotna, velika, mala in tako naprej. Profesor, ko bogatajevi doma sami morajo kuhati, kar je seveda redko, kaj je nedeljsko kosilo? Zanimivo, ja, no, zdaj nekaj osebnega odkril. Če se vsi zberemo, da prijeta tudi sin in hčerka, ponavadi greva s sinom zjutraj v Leclerc, in ker imajo odlično ponudbo svežih rib, mi tudi povedo, kjer so res sveže, in kupiva ribe in mi ob nedeljah imamo ribe. In to zdaj že nekaj let, to je naše tradicionalno kosilo, seveda v kombinaciji s kakšno juho ali pa poleti z zelenjavo, zapečen koromač recimo ali janežev gomolj, ne, s parmezanom, to gre vse z ribami. Ne delajo napak gostilne več ali manj, ki se vežejo na sezonsko zelenjavo, te stvari, ne?
v ponudbo dajo tisto, kar je ta trenutek na vrtu. Ja, to je zdaj ena od velikih teženj v svetovni kulinariki. Ja. V svetovni kulinariki so tri stvari bistvene. Lokalno, regionalno in jedi štirih letnih časov. To, se pravi, spoštovanje letnih časov. Ne zdaj, ko bom šel na kakšen sprejem pred Božičem ali novim letom in bo tam na mizi recimo taka skleda češen, ne vem odkot, iz Argentine ali ne vem odkot. Skratka, s tem se mi samo kažemo nam samim in svetu, da smo nerazviti in majhni. A ne? To. Zdaj pa končajeva, ja. Ker nama tam že utripa, ja. Z enim spet osebnim vprašanjem. Celo življenje ste bili profesor na katedri za etnologijo in kulturno antropologijo. Ta drugi del me je zmeraj begal pri mojih kolegih, Boštjanu Rovcu in te. Kaj je to za enega izmišljotine? Ampak občutek imam, to je posledica globalizma. Ja, občutek imam, da ste na nek način povezani s svojimi študenti, tudi ko odidejo. Da veste, kaj počnejo, da vas komunicirajo, pokličeš katerega od njih, daj mi odbogataja telefon v hipu. Ja, z nekaterimi pa res, a ne. Jelko Pšajdovo imate tudi cel čas. To imate srečo, prek morajo imate tako odlično raziskovalko, kot je Jelka Pšajd, ne, marljiva in ima odlično paleto dela, ne. Tudi Boštjan Rovs, ne, recimo, čeprav dela na televiziji, a ne, in je dopisnik in tako naprej, on lahko svoj poklic odlično uporabi za novinarsko delo, a ne. In imamo kar nekaj... Staro Cimpračo je imel za bigonsko nalo. Ja, to pa ne vem. Potem je še cela vrsta drugih fantov in deklet, ki so zaposleni, ne samo v klasičnih službah, ne, se pravi muzeji, zavodi za varstvo dediščine, inštituti, ampak delajo v radijskih postajah, teh časopisnih hišah, v oglaševanju in tako naprej. Se da koristno uporabiti to znanje. Sigurno, če smo raziskovalci načina življenja in poznavalci... Rekli ste, da imate sina pa hčerko, v kakšne vode sta ona odšla? Mi smo vsi bolj tako na kulturo in umetnost. Hčerka je umetnostna zgodovinarka, sin je pa kipar. Tako. Ja, tako da... In zdaj imamo že vnukinjo, ki končuje 9. razred osnovne šole. In je tudi zelo pridna in talentirana, tako da, ja. Profesor Bogataj, resnično pri vsem, kar ste v življenju počeli, je zelo težko v eno uro to res, zajeti. Ja. En delček sva poskusila, upam, da je bilo vam tudi všeč. Hvala lepa in se še kaj... Ja, hvala vam za povabilo in mislim, da zdaj že lahko rečem tudi vašim gledalkam in gledalcem, da jim želim čim več zdravja, dobre volje, enega napredka, za vse ostalo bo pa država poskrbila. Hvala lepa. Awesome.